Danes je 14.3., to je svetovni dan števila pi. Na fakulteti za matematiko in fiziko bo čez nekaj ur potekalo tekmovanje v recitiranju decimalk števila pi in mogoče je danes dan, ko končno pade moj rekord. Leta 2016 sem zmagal na tem tekmovanju in pravilno povedal 3141 decimalk, kar je do danes slovenski državni rekord. Po koncu tekmovanja, Nace, si vesel? Po koncu tekmovanja sem se usedel za to mizo in zaspal. Začela mi je rast brada in se ovijati okrog mize. In v trenutku, ko me bo nekdo premagal, se bom zbudil in se vrnil in poskušal spet osvojiti državni rekord. Do takrat pa lovim drug svetovni rekord. A ste dojeli to referenco na kralja Matjaža? Tako 3000 variant te brade sem probal, pa se mi zdi, da mi ni najbolj ratal. Preden grem na tekmovanje, še na hitro skočim v bazen, da vidimo, kako napreduje projekt rekord. To je svetovni rekord v hitrostnem britju papagajev. Ne, to je svetovni rekord v številu sestavljenih Rubikovih kock pod vodo z enim vdihom. Temu je posvečena ta videoserija, svetovni dan števila pi jo je zdaj mal ugrabil. Moj trenutni problem je, da ne morem prebiti meje 5 kock sestavljenih pod vodo. Sestavim jih 5, začnem sestavljati 6 in pol se mi zalomi. Ker ne vem več, kaj bi še lahko spremenil, ker imam čase Rubikove kocke dosti hitrejše, pa nekako v vodi to ne deluje, sem se odločil za spremembo opreme. Pavel iz potapljaškega centra Freedive International v Tenerifih, hvala Pavel, če tole gledaš, mi je na Facebooku svetoval, da naj poskusim zamenjati masko za plavalna očala in nose clip. Seveda bi plavalna očala imel na očeh. Zakaj? Fora je v potapljaškem refleksu in če bo tole danes delovalo, potem bom naslednji video v celoti posvetil potapljaškem refleksu, da vam ga predstavim, razložim. Če ne bo delovalo, pol je pa pač na tek. Kadar zjutraj zadržujem sapo, to vedno delam na tešče. Na mojo srečo je uvod v tekmovanje v recitiranju decimalk letos prvič tekmovanje v peki najboljših pit. In jaz sem sodnik. Predlagam, da gremo kar prvi piti. Dan pita. Piko sem je drugič, prejšnjo soboto. Kot prvo boste opazili malo simbolike. Torej, Venčana je s tem vencem, kot se zmagoslavno pito spodobi. Po drugi strani pa tudi nekako bližuje to, se kar slavimo pija na današnji dan, tako da vence v vsakem primeru spodobi. Potem zgoraj imamo en tako vzorci sinusa in kosinusa, ki sta tesno povezana s pijem. In pa v sredini seveda še en tak pi, kar pač mora biti, seveda je pač pi. Vidi se, da je 3,14, pa pol gre tako okrog. Ok, situacija je taka. Tekmovalec stoji pred 3 člani komisije, ki preverjajo, če govori pravilno. V trenutku, ko se zmoti in ne popravi, zgubi in zapiše se decimalka, do katere je prišel. Letos so na tekmovanju napisali vse tekmovalce, niso pa napisali, koliko decimalk so napovedali in tako ne vemo, če bo rekord padel ali ne. No, jaz sem se pozanimal, malo insidersko, in sem zvedel, da sta eden ali pa 2 resna kandidata, ki bi lahko podrla moj rekord. Vabim prvega tekmovalca in sicer Iztoka Jenka. Tekmovanje v recitiranju decimalk števila pi je na fakulteti za matematiko in fiziko zdaj že res tradicionalno. Letos to tekmovanje poteka že 13-tič, kar je zanimivo, ker je ravno obratno od začetka pi 3,1. Letos je prvič v zgodovini, da ima tekmovanje tudi nagradni sklad in število tekmovalcev in dosežki tekmovalcev pričajo o tem, da bo zelo zanimivo. Tekmovanje se vedno stopnjuje tako, da se na začetku zvrstijo tekmovalci, ki napovejo manj decimalk, proti koncu pa recimo težje kategorniki.
Matej je ravno kar govoril, naučil si se koliko ogromno. 2304. 2304, ampak pol si ti je zataknil, no, relativno hitro. Ja, dosti hitro sem, ne vem, samo zgodil se mi je, da sem šel naprej in pol se spomnil, da sem se zmotil, ampak je bilo prepozno, da bi popravil. Ampak to se fulkrat dogaja, tle od zadnje je tudi Gitica, ne? Ker se je to isto zgodilo, meni se je to neštetokrat zgodilo. Tako da ful je izziv povedati decimalke, ne da bi se zmotil, ne? Ja, tudi če jih doma poveš ali pa tako, da pol tukaj se zmotiš. Ja. Trenutno pa govori Lev Rus, ki je še zadnji kandidat in obeta nov državni rekord. Sam zdaj ne smemo biti preglasni, da ga ne bomo zmotili. Še njega, ne? Zdaj nekje pri 850 decimalki. 1500. Ok, Lev še kar govori. Trenutno je že zmagal današnje tekmovanje. Edina punca, ki je povedala več kot 1000 decimalk letos, je Rebeka Avšič. Tudi vsi ostali tekmovalci so bili dobri, ampak zaenkrat je Rebeka Avšič druga. Lev pa se poteguje za prvo mesto. Vprašanje je, če bo podaril Giticin rekord, se pravi povedal več kot 2018 decimalk, in če bo podaril trenutni državni rekord, kaj je moj, to je 3141 decimalk. Bomo videli. Proti 2000 se približuje. Napeto je, mrzlo je. Lev Rus je s 3433 števkami postavil nov slovenski rekord. Organizatorji za podelitev nagrad. Lev je letošnji zmagovalec in midva sva se že srečala, ker sem bil na njihovi srednji šoli. Kdaj je bilo to? Novembru, oktobru, nekaj tajega. Vedno vprašam gledalce, če kdo ve kaj decimalk, in ponovadi je odgovor 100, 200 in že takrat jim čestitam in se mi zdi, da best. No, Lev pa je bil edini, ki je dvignil roko in je rekel, da koliko si jih znal takrat? Tudi 3333. Tako, in me je zabil sta 3333 in jaz sem ostal brez besed in sem rekel, wow, pol bo pa to nov rekord. In takrat si bil zelo samozavesten Ja. in ta samozavest se te je držala. Kaj ti je bilo pa danes najtežje? Ti intervjuji za tem. A res? Čakaj, Pa kaj to, pa, da sem sem prišel, zaradi tega, ker mi je zjutraj, sem bil nervozen, da... ampak kaj pa recimo, ko si govoril, je bilo čisto isto kot doma ali je bilo kaj bolj naporno? Na začetku je bilo malo bolj naporno, potem sem pa proval se tako predstaviti, tako da je bil v sobi, pa je bilo že bolj normalno. Hudo. Iskrene čestitke. Vsi te sprašujejo, zdaj te moram še jaz, kaj pa naslednje leto? To pa še ne vem, mogoče se vrnem, mogoče bom podaril rekord, mogoče bom pa kako drugo tekmovanje šel. The best. Iskrene čestitke in svaka čast. Sam tole bom rekel za konc. I'll be back.